spoštovane in spoštovane, virtualizacija in digitalizacija Ptuja poteka pospešeno naprej. Danes smo namestili nove QR kode in sicer na grad, na mestno hišo, ogled mestne hiše v VR 360 načinu, na mestni stolp, ogled stolpa in pogled s stolpa iz Čebulice, potem mestno gledališče Ptuj in razstava Ptuj v 20. stoletju. Še ta mesec bodo sledile nove QR kode, tako da bo projekt AI Ptuj do zaključka tega leta, ko Slovenija obeležuje tudi 30 let obstoja, dopolnjen in zaokrožen. Uživajte v ogledih in pogledih.